Lep pozdrav, najmladi iz občine Slovenske Konjice. Sami sebi dajte en velik, velik aplaus. Tukaj ste najmladi iz osnovne šole Loče, pa da gledimo vse šole posebej. Najmladi iz osnovne šole v Drvini. Najmladi iz osnovne šole Pod Goro. Najmladi iz gimnazije Slovenske Konjice. Najmladi glasbeniki. Športniki. Raziskovalci. Ter seveda tudi vsi mentori, ki ste najmlade pri delu spodbujali in usmerjali, ravnatelji, trenerji, skratka vsi, ki ste danes z nami. Dobrodošli v dvorani Doma kulture, kjer ste danes naši posebni gostje in kjer se vam bomo zahvalili za vaše izjemne dosežke v preteklem šolskem letu. Nekaterim izmed vas pa za izjemen šolski uspeh v zadnjih 9 letih. Še 3 šolski dnevi vas ločijo v težko pričakovanih počitnic, ko boste za dobra 2 meseca za sabo zaprli šolska vrata in se predali sproščenim, zabavnim, prostim, brezskrbnim dnem. Verjamem in privoščim vam, da bodo polni lepih dogodivščin in čudovitih zgodb. Najmladi ste posamezniki, ki ste dosegli prvo, drugo ali tretje mesto na državnem nivoju ali kakšen viden uspeh na mednarodni ravni z področja, torej učnih uspehov, športnih, glasbenih in likovnih dosežkov, bodi si v okviru šole, raznih klubov ali društev. Sem sodite tudi najmladi raziskovalci in tisti, ki ste vseh 9 let osnovne šole zaključevali z odličnim uspehom. Vsak izmed vas, ki sedite v tej dvorani, je naj na svoj način. Vsak se lahko pohvali z dosežki, zaradi katerih je dober glas v naši občini odmeval daleč naokoli. Kot radi poudarimo, ste se zlatimi črkami zapisali v zgodovino šole in našega mesta in verjamem, da boste v prihodnosti pomagali soustvarjati lepo prihodnost naših, tudi prav tako lepih krajev. Vsi, ki ste danes z nami, ste v roke že prejeli osebno naslovljeno pismo župana, s katerim se vam je tudi posebej zahvalil in vam čestital za vaše uspehe in dosežke. Prepoznali smo vsakega od vas, zato danes tudi sedite v tej dvorani in na platnu bodo predstavljeni rezultati vašega izjemnega dela v tem šolskem letu. Izjemno veseli in ponosni pa smo tudi na naše današnje goste. Uvodoma bodo z nami plesalci plesne šole J-Dance Studio, ki so s trdim delom dosegli izjemno veliko. Danes bomo videli le del plesalcev, predstavilo se jih bo 45 od 90-ih, ki se bodo konec meseca borili za naslov državnih prvakov. Za vseh 90 je odr malo premajhen, zato so nastop tudi malce, oziroma koreografijo, tudi malce prilagodili. Uživajte v hip-hop točki. Plesavci, plesne šole, J-Dance Studio. Yeah.
sodelavcem J-Dance studija, z nami pa je danes podžupan občine Slovenske Konjice, gospod Primož Poklič, ki ga pozdravljamo s toplim aplavzom in vabimo k besedi ter podelitvi priznanj najuspešnejšim učencem. Izvolite. Spoštovane učenke, učenci, dijakinje, dijaki, skratka, spoštovani najmlajši. Danes sedite tukaj tisti, ki se svojimi dosežki, prizadevnostjo, trudom in požrtvovalnostjo pri delu, v šoli, pri športu, kulturi ali drugih dejavnostih, potem leto še posebej izstopali. V imenu občine Slovenske Konjice vam iz srca čestitam. Čestitke pa zagotovo gredo tudi vašim učiteljem, trenerjem in mentorjem, ki so vas na tej vaši poti spremljali in podrili. Ne pozabimo tudi vaših staršev, za katere sem prepričan, da so dodali kar nekaj kamenčkov v mozaik vaših uspehov. Sami se zelo dobro zavedate, koliko dela in energije ste morali vložiti v to, da ste na svojih področjih med najuspešnejšimi. Tudi dobro razumete, da brez resnega odnosa do dela, dobili se truda, rezultatov ne bi bilo. In s takšnim pristopom k delu in življenju na splošno, ko ste še naprej lahko želi uspeha na različnih področjih, tudi na tistih, ki ga sedaj še niste uspeli raziskati. S tem ste si zagotovo postavili izredno dobre temelje na nadaljnje življenje. Dejstvo, da vas je že danes toliko, ki ste prišli do teh spoznanj, ter prepričanje, da vas bo naslednje leto še več, daje upanje za našo družbo tudi v prihodnosti. Bob Dole je rekel, uspeh ni nikoli dokončen, neuspeh nikoli usoden. Med dvomim, da bo se s svojim dobrim delom nadaljevali, da se bodo uspehi vrstili še naprej. Hkrati pa vam polagam na srce, da mora biti na neuspehe uporabite za rast, ter jih na točno prej pozabite in greste vdihne na malo naprej. Kajti neuspehe bodo zagotovo prišli, pa to ni dvoma. A to je tisto, kar nas krepi, dela boljše in močnejše, kar pa ste se zagotovo že naučili iz vlastnih izkušenj. Sedaj je čas, da zaslužuje počitek. Šole bodo zaprle svoja vrata, tudi napornih treningov in vaj bo zagotovo nekaj manj. Želim vam, da boste poletne dneve preživeli čim bolj sproščeno, in v družbi svojih bližnjih in prijateljev. Preživite čim bolj nepozabno poletje, ki ste ga boste vedno radi spominjali, ker si preko poletja nabrali potrebnih novih moči, da boste lahko v novem šolskem letu stopali v novih zmagah naprej. Čestitam. Hvala podžupanu, ki ga vabim, da ostane kar z mano na odru. Se bomo podelili nagrade najuspešnejšim učencem v vseh 9 letih v osnovnih šolah. 36 vas je doseglo ta izjemen šolski uspeh. Letos boste prejeli monografijo zgodovinskih mest Slovenije, dragocenosti starih mestnih jeder, doktorice Žive Del, s posvetilom, s katerim se boste lahko pohvalili še leta po tem dogodku in hranili kot lep spomin na vaše učne uspehe. Učence bomo na oder poklicali po abecednem redu osnovnih šol in po abecednem redu priimkov, zato bom tudi priimke prebrala pred imeni. Prosim vas, da na oder prihajate po desni strani in se po prejetem priznanju postavite na stopnice pod odrom za skupno fotografijo odličnjakov. Pa bomo kar začeli. Najuspešnejši učenci in učenke, ki so največ prispevali k promociji šole in občine v 9 letih osnovne šole, odličnjaki vseh 9 let iz osnovne šole Loče so Bračič Monika, Jesih Julija.
Jug Katja. Ledinek Lorila. Lukovič Davor. Milovanović Uroš. Ribič Anemarija. Slatenšek Lana. Založnik Niža. In Valant Lana. To so najuspešnejši učenci osnovne šole Loče, vseh 9 let odličnjaki, tako da še en velik aplavz za učenke iz Loč. Zaključno fotografiranje, fotografiji pa se bodo, bosta pridružila podžupan Primož Poklič in ravnateljica osnovne šole Loče, Metka Ambrož Bezenšek. Prosim za fotografijo. Odličnjaki vseh 9 let iz osnovne šole ob Dravini. Arzenšek Miha. Brnik Eneja. Zara. Krošelj Bor. Kuder Luka. Kupljen Zara. Leskovar Tjan. Plibršek Anja. Lana Francis. Škrinjar Dejan.
Špes Marko. Špiljak Jaka. In Tome Vita. Prosim, da se za skupno fotografiranje učencem ponovno pridruži podžupan in pa ravnateljica osnovne šole v Gradini, magistrica Nevenka Brdnik. Najuspešnejši učenci in učenke, ki so največ prispevali k promociji šole in občina v 9 letih osnovne šole, odličnjaki vsak 9 let iz osnovne šole pod goro, pa so Bobik Maja, Drejo Gal Timon, Borovinšek Zala, Gobec Jaka Žiga, Kvas Ema Emilija, Mernik Leni, Ovčar Zuja, Radkovič Macuh Jaka, Rimer Lija Stela, in vodopivec Fiona. Pred vami so torej najuspešnejši učenci vsak 9 let osnovne šole pod goro. Prosim ravnateljico, gospodja Dario Ravnik, da se pridruži fotografiji, prav tako tudi podžupana gospoda Primoža Pokliča. Tako, hvala lepa, podžupan. Županova priznanja smo podelili, naredili spominske fotografije. Hvala tudi Mateju Nareksu za te fotografije. Sledi pa glasbeni predah in naša osrednja gostja danes. Ula Ložar je z nami. Ula je pred 5 leti uspešno zastopala Slovenijo na mladinski pesmi Eurovizije s pesmijo Nisi sam. To je bil prvi nastop Slovenije na tem tekmovanju. Skladbo Fridays je sodelovala na letošnji EMI in končala na 4. mestu. Danes bo samo za vas, spoštovani učenci, dijaki, nastopila na odru Doma kulture v Slovenskih Konjicah. Ula Ložar! Jojo, en lep dober dan vsem skupaj. Vesela sem, da sem lahko danes del te prireditve in kot prvo pesem bom zapela Fridays, druga pesem je pa Nothing Breaks Like a Heart's Day and Very Cheap od Miley Cyrus. Mm-hmm.
Let's walk inside.
šolskih, športnih in likovnih uspehov v okviru šole in izpisali najraziskovalne naloge. Začeli bomo po abecednem redu šol in abecednem redu priimkov najučencev. Prosim učence, da se nam pridružijo na odru, ter se pripravijo na skupinsko fotografiranje s podžupanom in ravnateljicami posameznih šol. Začeli bomo z osnovno šolo Loče. Uspehi posameznih učencev se bodo izpisali na platnu. Najučenci osnovne šole Loče pa so Ajdnik Nives. Dračič Monika. Breznik Ana. Broz Nika. Cukmas Gašper. Firer Nives. Goričan Nuša. Kos Iva. Kovše Ana. Kušter Andraš. Leskovar Lana. Milovanovič Uroš. Obrizek Maja. Plantel Kleja. Pučnik Urška. Raček Jan. Ribič Anemarija. Slatenšek Lana. In Šmit Zara. Prosim, da se nam na odru pod odrom za skupno fotografiranje pridružita tudi podžupan in ravnateljica osnovne šole Loče. Še en aplavz medtem, ko se fotografirajo. Zaslužili ste si ga tak posebej. Hvala in čestitke učencem osnovne šole Loče. In kdo so najuspešnejši učenci na osnovni šoli ob Dravinji v preteklem šolskem letu, ki so dosegli izjemne rezultate na področju šolskih, športnih in likovnih uspehov v okviru šole? Arzenšek Miha. Celcer Tine. Čak Štjaša. Erker Tajda. Gandeleja. Gudec Tija. Gorjup Eva. Klasko Zara. Kopskaj Kristina. Jeršič Sara. Jeršič Vit. Jelenko Nila.
Kočnik Laura. Kovač Neja. Kovačić Iza. Kudar Luka. Kumar Lana. Lebeničnik Trstenjak Ulrik. Lešnik Samanta. Lever Ambrož. Lever Manca. Ljubej Urška. Ljubič Maša. Malič Maša. Marok Neli. Mlakar Blaška. Mlakar Izidor. Nagel Žiga. Orličnik Ožbej. Pekošak Jena. Petrič Jure. Lavre Dominik. Polutnik Korina. Pšeničnik Iza. Sešil Vid. Srdinšek Maja David. Špet Marko. Štruc Filip. Vernik Andraž. Vipotnik Iza. Žerjav Izabel. To malo pesma se še postavite, še prosto tukaj na pesmami. In pa tudi pred stopnicami. Žerjav Izabel. Žnidršič, učnik Žiga. Košarki pa so šolo uspešno zastopale. Hlasec Jona. Tijav Štija. Vodec Tija. Domilov Dremeta. Jelenko Hana. Kozir Pija. Pšeničnik Iza. Rečnik Beatriz. Sivka Ajša. Sovin Alja. Sivka Almire. Žnidršič, Pušnik Lenina. Predstavniki ekipa Vrosa so bili
Zara. Lepo Vrtjan. Petri Čurek. In Tome Vita. V drskanju pa je šolo zastopal Mirnik Jak. Tako da bomo težko vse ujeti na fotografijo, a verjamem, da bo Matejo Larico to uspelo. K podelitvi in fotografiranju vabim še ravnateljico in pa podžupana. Na področju šolskih, športnih in likovnih uspehov v okviru šole. Arzenak Matevž. Thank you.
Dobro, Peter, Aljaž. Vodopivec Fiona. Višnar Katarina. Vintar Gabriel. In Zivanček Mark. Ponovno je na vrsti fotografiranje, zato prosim ravnateljico in podžupana, da se pridružita. Hvala učenicam osnovne šole Podgora. Ponovno posledi glasbeni predmet in Ura Ložar. Prva pesem, ki bom zapela, je v bistvu dela iz zelo znanega filma Zvezda je rojena, z naslovom Shallow, naslednja je pa moja starejša I Wanna Dance with Somebody. Far from the shallow now.
slovenske konice. Na področju šolskih uspehov so to Bračko Gašpar, Černec Borg, Fijavš Anja, Gračner Mark, Karner Tali, Kaukler Luka, Konec Andraž, Marguč Maruša, Ostrug Anže, Rebenak Špila, Ruslev, Štefane Maša, Vibotnik Ula, Zidanšek Primož, na atletskih tekmovanjih so šolo zastopali Tomej Jakot, Tomej Martin, Kaukler Luka in Kračun Ožbej. Vkolikor je v dvorani ravnateljica, magistrica Jasmina Mihelar Zupančič, prosim, če se nam pridruži, morda kakšen predstavnik iz Gimnazije Slovenske Konjice in pa seveda tudi podžupan. Še en aplavz za naše dijake, najstarejše tukaj za učenke v dvorani. Hvala lepa. Sledijo dosežki, ki so jih dosegli izjemni glasbeniki iz Glasbene šole Slovenske Konjice. Izjemni glasbeniki pa so Juhart Urh, Kamber Ježa, Purgaj Eva, in Skrbinšek Majer David. Prosim, da se nam na odru pridruži ravnatelj Branimir Klevže, vkolikor je v dvorani, in pa seveda tudi podžupan. Za spominsko fotografijo najboljših glasbenikov v občini Slovenske Konjice. Hvala lepa in ob koncu sledi še predstavitev in skupinsko fotografiranje najšportnikov v okviru športnih društev in klubov. Vabim se športnike, da se prav tako pridružijo tukaj pod odrom za fotografiranje. Iz judo kluba Oplotnica prihaja Ogrizek Urh. Iz karate kluba Tretji Jernej Burlak Andraž. Ganziti Nija. Ganziti Noa.
Bastian. Iz kluba borilnih veščin tepanje, Gaber Lana. Toliko uspehov je nanizanih, da bom šla tukaj malce počasneje. Križanec Blaška. Pesjak Taj. Raduznik Klemen. Rebernak Luka. In Vizjak Taja. Iz Konjiške atletske šole Korošec Lana. Sade Kjerovin. Nona Gašper. Tome Martin. Šket Luka. Vrhovšek Taja. Iz Red Power, tekvando kluba Slovenske Konjice, Sevšek Aleks. Štante Maša. Iz športnega društva Alpska šola Rogla, Prosenak Filip. Iz Twirling kluba Slovenske Konjice, Brumec Adriana Lili. Janel Angelina. Ledine Komaruša. Mernik Jona. In Potočnik Neža. Iz ženskega košarkarskega kluba Slovenske Konjice Jelenko Gaja. Prosenjač Antonič Maja. Sodin Taja. Šipka Lina. Školar Tija. Školar Tori. Šrot Zala. Tajkar Tija. Vinkovič Maja. In Žnidarič Eva. In iz karate društva Loče. Babič Ana. Ločnikar Miha. Mlakar Nec. In Mlakar Nika. Prosim za fotografiranje.
in prosim tudi podžupana, da se nam pri fotografiranju pridruži še zadnjič danes. Še mali poklon za najuspešnejše športnike. Hvala lepa vsem, iskrene čestitke vsem skupaj. Hvala Mateju Nareksu za fotografiranje. Prireditev počastitev najuspešnejšim učencem je s tem pri koncu. Hvala, da ste bili naši gostje. Spoštovani učenci, dijaki, želimo vam, da bodo poletni dnevi polni sonca, tako na nebu, kot v vaših srcih. Naj vas božajo topli sončni žarki. Naj se vam iskrijo oči od veselja do življenja. Skupaj s svojimi prijatelji si narišite nepozabno poletje, ki se ga boste vedno radi spominjali. Preden pa se zares prepustite poletnim dogodivščinam, še enkrat vabim na oder Ulo Ložar. Naj poletne počitnice in srečno vsem. Come on and live your life right out. Oh, mama, there we go.
da grem na Eurovizijo otroško in v bistvu je Adelica res kot prva slovenka zastopala Eurovizijo. Pa veliko uspeha še naprej, pa lepo počitnice. Čau, čau!